omenili ste, da bo rebalans sicer oblikovan do konca marca, ampak vseeno me zanima, nameravate del sredstev namen tudi za prvo dokapitalizacijo NLB. Vse bolj se zdi, da se vlada ne bo uspela dogovoriti z nikomer, da v tako kratkem času, pravzaprav z Banko Slovenije, se lahko dogovorimo za malo odmika, medtem ko EBA zahteva do junija. Torej, ali predvidevate, da bo vseeno država kljub vašem obljubi oziroma zagotovilo, da ne bo sodelovala, delno pomagala pri dokapitalizaciji? Zdaj, v veljavnem proračunu ni teh sredstev predvidenih, tudi v rebalansih zaenkrat ne mislimo predvidevati. Imamo opravili vrsto pogovorov z Banko Slovenije, seveda z odgovornimi inštitucijami, z nadzornim svetom, z upravo same banke, z agencijo za upravljanje kapitalskih naložb in poskali rešitev, skušali poskati rešitev, da bi se brez ali pa s čim manjšim angažmajem proračunskega denarja našla rešitev za dokapitalizacijo, ki je potrebna. Zdaj, kakšne te rešitve bodo, bo seveda znano, takrat, ko bodo sprejete. Pogajanje z morebitnimi partnerji, glede na to, da se bo AUKN verjetno preoblikovala in malo čakajo, kaj bo nova vlada naredila. Se vi direktno, vaše ministrstvo pogaja, kdo se bo pogajal s partnerji? Tukaj je, mislim, da je potreben enoten nastop države. Tisto, kar mora vlada narediti, je, da potrdi usmeritve Nove Ljubljanske banke, oziroma da potrdi te usmeritve, da se išče strateškega partnerja ali pa finančnega partnerja, se pravi dokapitalizatorja. AUKN pa seveda nima kaj čakati, ampak mora upravljati svojo odgovornost, ki pa je med drugim tudi to, da upravlja finančne naložbe oziroma premoženje države tako, da seveda glavna banka ne bo ogrožena zaradi tega, kako so te naložbe upravljene. Za novega šefa NLB že kar nekaj časa je gospod Jašević v odstopu in enako vprašanje za NKBM. Zdaj, to se da izbirajo nadzorni sveti, jaz ne mislim nadzornim svetom pošiljati imen. Ne. Prav bi bilo, da to poteka preko razpisov, prav bi bilo tudi sploh v primeru Nove Ljubljanske banke, da poteka z mednarodnimi razpisi in da se tudi, če bomo v naslednjih 2-3 mesecih uspeli priti do nekih resnih pogovorov z bodočimi novimi ali dodatnimi lastniki v banki, da se tudi z njihovega vidika upravljanja banke uredi tako, da bo transparentno, da ne bo dvomov o neodvisnosti odločitev in o tem, da je zagotovljeno sistem, ki omogoča dobro vodenje banke. Dokler pa tega ne naredimo, je pa seveda uprava tam in obstoječi nadzorni svet, da kar najbolje upravlja ta banko.